Pozdravljeni. Nekako se je porodila ideja, da bi v sklopu parih video prezentacij predstavili naš center, Center Hočevar, predstavili naše delo in predstavili tudi različne teme, tematike, za katere se nam zdi, da bi bile zelo in poučne in koristne za praktično vse naše paciente, pa tudi mogoče za koga, ki ga tematike, s katerimi se mi ukvarjamo v Centru Hočevar, zanimale. Začel bi nekako na splošno z biološkim zobozdravstvom. Gre v bistvu za relativno pri nas novo vejo zobozdravstva in povezuje pravzaprav ustno votlino s celim telesom. Nekako smo pri klasični izobrazbi omejeni predvsem na usta, ne bom rekel v celoti, ampak predvsem na usta, na popravljanje težav, ki se pojavljajo na zobeh, na dlesni, ustni sluznici, in nekako naš fokus je potem na reševanju teh težav. V sklopu biološkega zobozdravstva pa gledamo malo širše oziroma se poglobimo globlje, in sicer obravnavamo človeka kot celoto. Gledamo, kako lahko ustna votlina, zdaj bom omenil izraz obremenjena, bom potem tudi razložil, zakaj govorim obremenjena, kako lahko obremenjena ustna votlina vpliva na telo in kako lahko stanje telesa, to se pravi preskrbljeno z vitamini, minerali, mikroelementi, vpliva na stanje zob, kosti, dlesni. Nažalost je razlika med tem, kar mi kot zobozdravniki, klasični zobozdravniki, smemo vstavljati pacientom v usta in jim tudi vstavljamo, in med tem, kaj je dejansko za ljudi tudi vse okej. Ko rečem okej, mislim, da je biokompatibilno, da ne vpliva na zdravje. Mi nekako lahko kot zobozdravniki pacientom vstavimo v usta zelo različne materiale, tudi toksične materiale, kot je recimo živo srebro. Najbrž je to vsem poznano, gre za srebrne plombe, ki vsebujejo več kot 50% živega srebra. V določenih državah, predvsem skandinavskih, je uporaba živega srebra v zobozdravstvu že prepovedana. Pri nas se ga lahko še praktično z lopato daje pacientom v usta in je to strokovno okej. Uporabljati smemo tudi celo paleto drugih kovinskih zobnih nadomestkov. Gre za kovino, ki je prisotna bodisi v kovinskih koreninskih zatičkih, pod porcelanskimi kronami, kovinsko-keramične krone, v protezah, in gre za različne zlitine, za različne materiale, od kroma, aluminija, kobalta, zlata, nikla, titana, paladija, cela paleta jih je. In če zdaj pogledamo, kako lahko mi že samo z uporabo teh različnih materialov praktično obremenimo neka usta in posledično jasno tudi telo, potem se lahko že nekemu laiku zdi logično, da to lahko v določenih primerih obremeni sistem, mislim telo. No, kot biološki zobozdravniki stremimo k temu, da iz ust take, bom rekel, ne biokompatibilne materiale varno odstranjujemo. Če se navežem na živo srebro, potrebno je imeti določeno varovalno opremo, s katero potem lahko dobesedno varno odstranimo živo srebro iz pacientovih ust. Prav tako pa odstranjujemo tudi ostale kovinske nadomestke
in jih potem nadomeščamo z biokompatibilnimi materiali, bodisi keramičnimi, največkrat pride v poštev keramika, lahko gre tudi za kompozite, biokompatibilne kompozite. In na tak način z našim delom razbremenjujemo usta. Naslednje veliko področje, s katerim se mi kot biološki zobozdravniki tudi ukvarjamo, so najprej ugotavljanje prisotnosti določenih vnetij, skritih vnetij v ustni votlini. Taka vnetja so največkrat prisotna ob koreninsko polnjenih, zdravljenih, kot jim tudi rečemo, ampak mrtvih zobeh. Lahko so pa prisotna tudi ob puljenju oziroma po puljenju zob, kakšna kot nezaceljena področja kosti. Če gremo tukaj majhen globje, ker je to kar zelo široka tematika. Še iz mojih začetkov pred 25 leti kot zobozdravnik, ko sem začel v zdravstvenem domu delati, so nam splošni zdravniki pošiljali veliko pacientov, ki so se pripravljali na neke kardiološke posege, to se pravi operacija srčnih zaklopk. In pri takih pacientih je potrebno tudi mnenje zobozdravnika. No, in če smo pri pacientu na ortopanu naleteli na nek odmrl, mrtev zob z neko senco prisotno, kot z nekim majhnim vnetjem, potem je bilo pač jasno vsem, da je potrebno tak zob odstraniti. In sicer zakaj? Zato, ker je jasno znano, da ob takem mrtvem zobu se z leti nakopičijo bakterije in te bakterije, če so ob zobu, so v kosti, če so v kosti, so v okoljni krvi, če so v krvi, so po celem telesu. Skratka, meni je bilo takrat čisto jasno, da je treba take zobe odstraniti. Če gremo zdaj pa recimo od takega pacienta, ki ne potrebuje kardiološkega posega, nekako stran, potem pa nekako se noben niti ne vtakne v ta predel ustne votline v smislu iskanja nekaterih žarišč. No, in tukaj se mi biološki zobozdravniki nekako tudi če posebej ukvarjamo s problematiko skritih vnetij, po angleško se reče takim vnetjem kot neki silent inflammation. Gre za neka tiha vnetja, za katera pacient praktično tudi ne ve, tak zob v osnovi ne boli, ker je brez živca. Problem pa je, da se ob takem zobu, ki je seveda brez žil, brez živcev, brez imunskega sistema, praktično gre za neke vrste pač mrtev organ, katerega po koncu drži samo še njegov trden kalup. Skratka, v to strukturo se potem z leti začnejo nabirati bakterije. In te bakterije imajo v porozni površini korenine zoba krasno zatočišče, da tam rastejo, se razmnožujejo in naše telo oziroma telo takega človeka obremenjujejo lepo s svojimi presnovnimi produkti, kot so toksini, ki jih mirno šibajo v okolico, to se pravi v telo. Nekako naša obramba ni predvidevala, da bi se mogla ukvarjati pravzaprav s takimi konzerviranimi mrtvimi zobmi. In zato tudi naše celice, obrambne celice, makrofagi se imenujejo, ne morejo vstopati v te majhne mikrokoreninske kanalčke, tubule na površini korenine, tako da imajo te bakterije praktično ves prosti čas na razpolago in v bistvu se razmnožujejo in bolj korinejo noter v zob, v te koreninske kanale, manj je kisika in bolj se spreminjajo v strupene, toksične, anaerobne, to se pravi bakterije, ki uspevajo brez kisika. To se na srečo da sodobnimi diagnostičnimi postopki ugotoviti.
če je tak zob prisoten, če je prisotno vnetje okrog takega zoba. In potem jasno tudi sanirati. Mi kot, bom rekel, učinkovito, minimalno invazivno metodo v tem primeru svetujemo odstranitev pač takega zoba in potem, če je potreba po nadomestitvi takega zoba, pač vstavitev nekega implantata. Do tega bomo pa še tudi prišli. Skratka, če povzamem nekako naši dve glavni smernici pri ugotavljanju oziroma pri izvajanju biološkega zobozdravstva. Kot prvo, ugotavljanje materialov v ustni votlini, to se pravi v plombah, v kronah, v zatičkih in potem odstranjevanje le-tega oziroma nadomeščanje z biokompatibilnimi materiali. Druga smer je pa ugotavljanje morebitnih žarišč okrog odmrlih, mrtvih zob, ugotavljanje prisotnih vnetij in potem tudi v bistvu komunikacija s pacientom in potem odstranjevanje takih vnetij. To sta nekje glavna stebra našega delovanja. Ker pa, kot sem že omenil, biološko zobozdravstvo ni omejeno samo na ustno votlino, praktično vsakega pacienta, ki pride k nam v naš center, še dodatno analiziramo in sicer mu izmerimo nivo vitamina D v krvi in v bistvu spektrofotometrično mu iz dlani kože preverimo tudi še nivo mineralov, težkih kovin in pa vitaminov. Nekako zanima nas cela slika takega pacienta, recimo zdaj bom karikiral, nekdo, ki ima ogromno srebrnih plomb, veliko raznih kovinskih nadomestkov, prisotnih nekaj vnetnih žarišč, pričakujemo, da bo obremenjen s težkimi kovinami, da bo imel zaloge vitaminov, mineralov slabe in to imamo radi tudi ovrednoteno. In to naredimo na prvem pregledu pri nas. Dokumentiramo jasno vse in to nam služi kot neka odskočna deska, ko začnemo takega pacienta potem tudi zdraviti. Torej, če povzamemo, nekako sem vam probal razložiti, s katerimi stvarmi se ukvarjamo, kar se tiče ustne votline. Preverjamo stanje telesa, v kakšnem stanju se pacient, ko pride k nam, nahaja. In kot zaključek takega pregleda pacientu na podlagi temeljite analize in ortopanov, 3D, CBCT slike, krvnih analiz, pripravimo pacientu nek potek terapije oziroma kaj bi po naše bila najbolj optimalna rešitev za ureditev ustne votline in z minimalnim vplivom tudi na njegovo celostno zdravje. Nekako se pa ne ustavimo samo tukaj. V sklopu biološkega zobozdravstva in tudi nekako moj, bom rekel, hobi, osebni hobi je tudi ukvarjanje z prehranskimi dodatki oziroma ne ravno s prehranskimi dodatki, ampak zdravim načinom življenja. Ugotavljamo tudi, da je velika večina ljudi, ki pridejo k nam, podhranjena, kar se tiče vitaminov, mineralov, mikroelementov, merimo zadeve na dnevni bazi in vidimo pri glavnini, sploh kar se tiče vitamina D, ne glede na to, ali ga merimo poleti, spomladi ali pa pozimi, da so vrednosti praktično zelo, zelo nizke. V takih primerih, da pacienta nasploh pripravimo na zdravljenje pri nas in če hočemo računati na neko dobro zdravljenje, na sodelovanje telesa z vsemi regenerativnimi sposobnostmi, je potem potrebno človeku dodati tisto, kar mu nekako manjka. To s pacientom skomuniciramo, mu svetujemo kako in kaj, bodisi zdrava prehrana, bodisi dodatki v obliki nekih nadomestkov, ki jih pacient je.
Lahko pa so to tudi nadomeščanja določenih manjkajočih stvari preko infuzij. Ko se pacient pa potem odloči za neko terapijo, imamo v sklopu naših terapij, zobozdravstvenih terapij, tudi določene podporne terapije, ki jih izvajamo pred samimi posegi. Recimo v sklopu odstranjevanja srebrnih plomb svetujemo pacientu predhodno zaščito z določenimi algami. Pri pacientih, kjer odstranjujemo recimo mrtve vnete zobe, žarišča, pacienta še dodatno na dan posega okrepimo z vitaminom C, infuzijo z vitaminom C in še z ostalimi določenimi elementi. In sicer so to protokoli, oziroma bom rekel, da so to smernice, protokoli, ki jih izvajajo recimo kolegi v Nemčiji, tudi v Ameriki, v Švici, v Avstriji. Tako da preverjeni protokoli in so protokoli, ki so namenjeni podpori dentalnega oziroma zdravljenja ustne votline. Ko pacienta potem tudi v ustih obdelamo, pa po zaključku sledijo dodatne terapije, to so tako imenovane pooperativne terapije. Spet gledamo celostno na človeka, poleg tega, da mu po minimalnih, bom rekel, pristopih, posegih v ustni votlini s čim manj obremenitvami pomagamo, je potrebno telesu tudi še dodatno pomagati za dobro okrevanje. In v ta namen takoj po praktično vsakem posegu pacientu ponudimo eno terapijo kraniosakralne resonance. Gre v bistvu za obliko ene vrste, ni fizioterapija, ampak gre bolj za delovanje na energetskem nivoju, kjer se v enourni terapiji pri pacientu sprostijo določene sile, ki so se ustvarile med samim posegom. To se pravi, pacient je sedel v našem stolu zobozdravniškem uro, 2, 3 včasih, ima zakrčen vrat, čeljustni sklep, skratka določene sile po telesu so prisotne in s kraniosakralno terapijo se potem te sile na zelo enostaven in rekel, neinvaziven način resetirajo. Pacient domov v domačo oskrbo odnese tudi napravico, imenuje se hilotermna hladilna naprava. Gre za kontrolirano hlajenje, nekje na 16 do 18 stopinj, in s to napravo, ki si jo namontira na obraz, hladi operirano področje še 2 do 3 dni. V določenih primerih izvajamo tudi še fotobiomodulacijo, gre za obsevanje z določenimi valovnimi dolžinami, tudi v podporo zdravljenja, in pa uporabljamo tudi BEMR magnetno terapijo, vse v duhu podpore regeneracije in za dobro in čim hitrejše okrevanje. In na ta način lahko rečem po izkušnjah, da tudi pri velikih posegih praktično ob upoštevanju vseh navodil so zapleti minimalni, bolečine tudi minimalne in okrevanje optimalno. Tako, prišli smo do konca, let je prebit, ekipa zadovoljna, posneli smo prvi video, upam, da vam je bil všeč. Vesel bom kakršnih koli komentarjev, pozitivnih, negativnih, kaj je bilo v redu, kaj ni bilo v redu. Povabil bi vas tudi, če imate kakršna koli vprašanja, pišite nam preko različnih kanalov, maili, Instagrami, kakorkoli. Vesel bom komentarjev in če so kakršna koli vprašanja, tudi z veseljem odgovorim. Sicer pripravljamo že naslednji video na temo, meni zelo ljubo temo, in sicer nadomeščanje zob z implantati. Govorili bomo o keramičnih implantatih, moja specialiteta. V bistvu gre za tematiko, ki je v Sloveniji, kot vidim, še nekako ne dovolj jasno razčlenjena. Ljudje imajo premalo informacij o keramičnih implantatih in vam bom z veseljem
pomagal svetovati oziroma razložil, zakaj jih mi uporabljamo. Uporabljamo jih že od leta 2015, praktično na polno, tako da komaj čakam, da se zopet vidimo. Želim vam vse dobro.